Molitvena ura za Božje usmiljenje. Večni Oče, darujem ti telo in kri, dušo in božanstvo tvojega preljubega Sina in našega Gospoda Jezusa Kristusa, spravo za naše grehe in za grehe vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju usmili se nas in vsega sveta. Vir Božje ljubezni, v čistih srcih si gost. Potopljena v morju usmiljenja žarijo kakor zvezde, jasne kakor zarja. Danes mi privedi duhovnike in redovnike, ter jih potopi v moje brezmejno usmiljenje. Ti so mi dali moč, da sem vzdržal v bridkem trpljenju. Po njih se kakor po pretočnih napravah izliva na človeštvo moje usmiljenje. Neizmerno usmiljeni Jezus, od tebe prihaja vse, kar je dobrega. Pomnoži v nas milost, da bomo dostojno izvrševali dela usmiljenja. Tako bodo tisti, ki gledajo na nas, hvalili Očeta usmiljenja, ki je v nebesih.
Bog izvoljenih v svojem vinogradu, na duhovnike in redovnike, ter jih obdari z močjo svojega blagoslova. Po sočutnem srcu svojega Sina, v katerem so zaobjeti, jim podeli moč svojega razsvetljenja, da bodo mogli druge voditi po poteh odrešenja in z njimi prepevati hvalnico Tvojemu nepojmljivemu usmiljenju vekomaj. Amen. V molitvi rožnega venca Božjega usmiljenja prosimo Jezusa za svetega očeta, duhovnike in za vse Bogu posvečene osebe. Naj v moči Božjega usmiljenja izpolnijo Božjo voljo v svojem poslanstvu in vodijo duše, ki jih je Gospod zaupal v svojem usmiljenju po poti zveličanja v večno življenje. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, tako v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne vpelji nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Verujem v Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, in Jezusa Kristusa, Sina njegovega, edinega Gospoda našega, ki je bil spočet od Svetega Duha, rojen iz Marije Device, trpel pod Poncijem Pilatom, križan bil, umrl in bil v grob položen, šel pred pekel, tretji dan je v mrtvih stal, šel v nebesa, sedi na desnici Boga Očeta vsemogočnega, od onod prišel soditi žive in mrtve. Verujem v Svetega Duha, Sveto katoliško cerkev, občestvo svetnikov, odpuščanje grehov, vstajenje nebesa in večno življenje. Amen. Večni Oče, darujem Ti telo in kri, dušo in božanstvo Tvojega preljubega Sina, našega Gospoda, Jezusa Kristusa, spravo za naše grehe in za grehe vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju usmili se nas in
njegovem prebritkem trpljenju. Usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili se nas in vsega sveta. Komaj sem zvečer legla, že sem zaspala. A še hitreje, kakor sem zaspala, sem se zbudila. K meni je prišel majhen otrok in me zbudil. Star je bil približno 1 leto in čudila sem se, da že tako lepo govori, ker pri tej starosti otroci še ne govorijo ali pa zelo nejasno. Bil je nepopisno lep in podoben detetu Jezusu. Rekel mi je: Glej v nebo. Ko sem se ozrla v nebo, sem zagledala svetle zvezde in mesec. Tedaj me je otrok vprašal: Ali vidiš ta mesec in te zvezde? Odgovorila sem, da vidim, on pa je nadaljeval: Te zvezde, to so duše vernih kristjanov, in mesec, to so duše redovnikov. Vidiš, kako velika je razlika med svetlobo meseca in zvezd? Prav tako velika je razlika v nebesih med redovniško dušo in dušo vernega kristjana. Dodal je še: Prava veličina je v ljubezni do Boga in v ponižnosti. Večni Oče, darujem ti telo in kri, dušo in božanstvo tvojega preljubega Sina, našega Gospoda, Jezusa Kristusa, spravo za naše grehe in za grehe vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju.
Usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili se nas in vsega sveta. Obnovitev za obljub. Takoj zjutraj, ko sem se zbudila, se je moj duh popolnoma potopil v Boga, ocean ljubezni. Med sveto mašo je moja ljubezen do njega dosegla vrhunec. Po obnovitvi za obljub in svetem obhajilu sem nenadoma zagledala Gospoda Jezusa, ki mi je ljubeznivo rekel: Moja hči, glej v moje usmiljeno srce. Ko sem pogledala to najsvetejše srce, so iz njega izhajali enaki žarki, kakršni so na podobi, kot kri in voda. Spoznala sem, kako veliko je Gospodovo usmiljenje. Spet mi je Jezus ljubeznivo rekel: Moja hči, pripoveduj duhovnikom o mojem nepojemljivem usmiljenju. Žgejo me žarki usmiljenja, želim jih izlivati na duše, a duše nočejo verovati v mojo dobroto. Jezus je naglo izginil. Ves dan je moj duh ostal potopljen v občuteno Božjo bližino, kljub hrupu in pogovorom, ki so v navadi po duhovnih vajah. Vse to me ni motilo. Večni Oče, darujem Ti telo in kri, dušo in božanstvo Tvojega preljubega Sina, našega Gospoda
Jezusa Chrystusa, sprawa za nasze grzechy i za grzechy wsega świata. O niegawym, prebrytkim terpieniu usmij się nas i wsega świata. O niegawym, prebrytkim terpieniu usmij się nas i wsega świata. O niegawym, prebrytkim terpieniu usmij się nas i wsega świata. O niegawym, prebrytkim terpieniu usmij się nas i wsega świata. O niegawym, prebrytkim terpieniu usmij się nas i wsega świata. O niegawym, prebrytkim terpieniu usmij się nas i wsega świata. O niegawym, prebrytkim terpieniu usmij się nas i wsega świata. O niegawym, prebrytkim terpieniu usmij się nas i wsega świata. O niegawym, prebrytkim terpieniu usmij się nas i wsega świata. O niegawym, prebrytkim terpieniu usmij się nas i wsega świata. Ko sem nekoč prišla v celico, sem bila tako izmučena, da sem se morala najprej nekoliko odpočiti, preden sem se začela slačiti. Ko sem bila že slečena, me je ena od sester prosila, da bi ji prinesla vroče vode. Kljub utrujenosti sem se hitro oblekla in ji prinesla vode, kot je želela, čeprav je bil od kuhinje do celice kar lep kos poti, blato pa je segalo do gležnjev. Ko sem se vrnila v svojo celico, sem zagledala ciborij s presvetim oltarnim zakramentom in zaslišala glas. Vzemi ciborij in ga odnesi v tabernakelj. Prvi trenutek sem se obotavljala. Ko pa sem se približala in se dotaknila ciborja, sem zaslišala besede. S kakršno ljubeznijo se približuješ meni, s tako se približaj vsaki sestri. In vse, kar njim storiš, storiš meni. Z nekaj časa sem opazila, da sem spet sama. Wieczny Ocze, daruję Ci telo i krew, dusza i bożeństwo Twojego preliubego Syna, naszego Gospoda, Jezusa Chrystusa, sprawa za nasze grzechy i za grzechy wsego świata. Po Niegowym prebrytkim terpieniu usmij się nas i wsego świata. O Niegowym prebrytkim
britkem trpljenju. Usmili za nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili za nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili za nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili za nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili za nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili za nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili za nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili za nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju. Usmili za nas in vsega sveta. Proti koncu molitve križevega pota se je Gospod Jezus začel pritoževati nad redovniki in duhovniki nad pomanjkanjem ljubezni pri izvoljenih osebah. Dopustil bom uničenje samostanov in cerkva. Odgovorila sem: Jezus, saj je vendar v samostanih toliko oseb, ki te slavijo. Gospod je odgovoril: To slavljenje rani moje srce, ker je iz samostanov pregnana ljubezen. Tam so osebe brez ljubezni in požrtvovalnosti, polne sebičnosti in samoljubja, ošabne in domišljave, polne sprijenosti in hinavščine, mlačne osebe, ki imajo komaj toliko topline, da se same ohranijo pri življenju. Tega mojega srce ne more prenesti. Vse moje milosti, ki jih vsak dan vlivam vanje, odtekajo kakor po skali. Ne morem jih prenašati, ker niso niti dobre, niti slabe. Samostane sem ustanovil, da bi po njih posvečeval svet. Iz njih mora kipeti močan plamen ljubezni in darovanja. Če se ne spreobrnejo in ne unamajo s prvotno ljubeznijo, jih bom prepustil, da jih svet uniči. Kako bodo na sodni dan dobili v posest obljubljena mesta, saj je njihova krivda hujša, kakor krivda sveta, ni niti pokore, niti zadoščevanja. O srce, ki si me zjutraj prejelo, opoldne proti meni goriš v sovraštvu v najrazličnejših oblikah. O srce, ki sem te posebej izvolil, ali zato, da bi mi povzročalo več trpljenja. Veliki grehi sveta mi ranijo srce na površju, grehi izvoljene osebe pa mi prebadajo srce skozi in skozi. Ko sem se hotela zavzeti zanje, nisem mogla ničesar najti v njihovo opravičilo. Ker pa se v danem trenutku nisem mogla ničesar spomniti v njihovo obrambo, mi je bolečina stisnila srce
in sem bridko jokala. Naenkrat me je Gospod ljubeznivo pogledal in me potolažil z besedami. Ne jokaj. Je še veliko število oseb, ki me zelo ljubijo, toda moje srce želi biti ljubljeno od vseh. Ker pa je moja ljubezen velika, jim grozim in jih kaznujem. Večni Oče, darujem Ti telo in kri, dušo in božanstvo Tvojega preljubega Sina, našega Gospoda, Jezusa Kristusa, spravo za naše grihe in za grihe vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju usmili se nas in vsega sveta. Sveti Bog, sveti močni, sveti nesmrtni, usmili se nas in vsega sveta. Sveti Bog, sveti močni, sveti nesmrtni, usmili se nas in vsega sveta. Sveti Bog, sveti močni, sveti nesmrtni, usmili se nas in vsega sveta. Videla sem utrujenost nekega duhovnika, kateremu je Gospod določil težko in trdo pot, a sadovi njegovega dela so živi. O, da bi Bog dal veliko takih duš, ki znajo ljubiti Boga sredi največjega trpljenja. Zapiši to za redovne osebe, da je moje veselje prihajati v svetem obhajilu v njihova srca
Toda če je v srcu do drug, tega ne morem prenesti in čim prej odidem iz njega ter odvzamem vse zanj pripravljene darove in milosti. Oseba pa niti ne opazi mojega odhoda. Čez čas postane pozorna na svojo notranjo praznino in nezadovoljstvo. Ko bi se takrat obrnila name, bi ji pomagal očistiti srce, vse bi dovršil v njeni duši, vendar brez njene vednosti in soglasja ne morem gospodovati v srcu. Jezus mi je potožil, kako zelo ga boli nezvestoba izvoljenih oseb. Toda še bolj rani moje srce, njihovo nezaupanje po padcu. Če ne bi okusili dobrote mojega srca, bi me to manj bolelo. Božja ljubezen je cvet, a usmiljen je sad. Naj tisti, ki dvomi, berete misli o usmiljenju in naj začne zaupati. Božje usmiljenje, ki izviraš iz očetovega naročja. Božje usmiljenje, največja Božja lastnost. Božje usmiljenje, nepojmljiva skrivnost. Božje usmiljenje, vrelec, ki izviraš iz skrivnosti presvete Trojice. Božje usmiljenje, nedomljivo vsakršnemu, tako angelskemu, kakor človeškemu razumu. Božje usmiljenje, iz katerega izvira vsakršno življenje in sreča. Božje usmiljenje, višje od nebes. Ko sem nekoč za spovednika opravljala 9-dnevnico k Svetemu Duhu, mi je Gospod odgovoril: Dal sem ti ga prepoznati prej, kakor so te sem poslale predstojnice. V kakršnem odnosu boš ti do spovednika, v takšnem bom jaz do tebe. Če se boš pred njim skrivala, čeprav bi šlo tudi za mojo najmanjšo milost, se bom tudi jaz skril pred teboj in ostala boš sama.
Ravnala sem po Božji želji in globok mir je zavladal v moji duši. Zdaj razumem, kako Bog varuje spovednike in se zanje zavzema. A zdaj ti povem, kaj je zate najpomembnejše. Brezmejna odkritost do duhovnega voditelja. Če po mojem navodilu ne boš uporabila te milosti, ki ga bom oduzel, tedaj boš ostala sama in vrnile se bodo vse muke, ki so ti znane. Ni mi všeč, če ne izkoristiš priložnosti, ko se lahko srečaš in pogovoriš z njim. Vedi, da je moja velika milost, če dajem kaki osebi duhovnega voditelja. Veliko oseb me za to prosi, vendar ne dam vsem te milosti. V trenutku, ko sem ti ga dal za duhovnega voditelja, sem ga obdaril z novo lučjo, da lahko spozna in razume tvojo dušo. Božje usmiljenje, vir čudežev in skrivnosti. Božje usmiljenje, ki objemaš vse vesolje. Božje usmiljenje, ki si prišlo na svet v osebi učlovečene besede. Božje usmiljenje, ki si priteklo iz odprte rane Jezusovega srca. Božje usmiljenje, ki si za nas vsebovano v Jezusovem srcu, posebej za grešnike. Božje usmiljenje, nedoumljivo ustanovitvi svete Evharistije. Božje usmiljenje, ustanovitvi svete Cerkve. Pri nekaterih osebah ne morem ničesar opraviti. Neprestano nadzorujejo druge, ne vedo pa, kaj se v njihovi lastni notranjosti dogaja. Neprestano govorijo o drugih. Celo v času strogega molka, ki je predviden za pogovor z menoj, ne slišijo mojih besed. Njihova notranjost ostaja prazna, ne iščejo me v notranjosti svojega srca, ampak v klepetanju, kjer me nikoli ni. Čutijo svojo praznino, pa vendar ne priznajo lastne krivde. Tiste osebe, v katerih v vsej polnosti kraljujem, jim neprestano vzbujajo vest. Namesto, da bi se poboljšale, navdaja njihova srca zavist. Če se ne spametujejo, zabredejo globlje. Dotlej zavistno srce začenja sovražiti. Takšne osebe so blizu prepada. Drugim zavidajo moje darove, same pa jih ne znajo in nočejo sprejeti. Tega dne sem videla nekega duhovnika, obdanega s sijem, ki se je z Marije zlival nanj. On gotovo ljubi brezmadežno. Vsaka oseba posebej redovna je dolžna v sebi odsevati moje usmiljenje. Moje srce je prenapolnjeno z ljubeznijo in usmiljenjem za vse. Srce moje, neveste, mora biti podobno mojemu srcu. Iz njenega srca mora vreti studenec mojega usmiljenja za duše, drugače je ne priznam za svojo.
Božje usmiljenje v našem upravičenju po Jezusu Kristusu. Božje usmiljenje, ki nas spremlja skozi vse naše življenje. Božje usmiljenje, ki nas posebej objemaš v smrtni uri. Božje usmiljenje, ki nam podarjaš večno življenje. Božje usmiljenje, ki nas spremljaš v vsakem trenutku našega življenja. Božje usmiljenje, ki nas varuješ pred peklenskim ognjem. Jezus, zakaj si danes tako žalosten? Povej mi, kdo je vzrok tvoje žalosti? Jezus mi je odgovoril. Izvoljene osebe, ki nimajo mojega duha, ki živijo po črki, so povzdignili črke nad mojega duha, duha ljubezni. Vso svojo postavo sem oprl na ljubezen, toda celo v redovnih skupnostih ne vidim ljubezni, zato je moje srce napolnila žalost. Današnji dan sem darovala za duhovnike. Ta dan sem zunanje in notranje veliko več trpela, več kot kadarkoli. Nisem vedela, da je mogoče v enem samem dnevu toliko pretrpeti. Trudila sem se opraviti molitveno uro, v kateri je moja duša okusila bridkosti vrta Getsemani. Bojujem se, oprta na njegovo roko, čisto sama proti vsem težavam, ki stoje pred menoj kot nepremagljive. Vendar zaupam v moč njegovega imena in se ničesar ne bojim. Moja hči, ne prenehaj razglašati mojega usmiljenja, s tem potolažiš moje srce, ki gori v ognju usmiljenja do grešnikov. Povej mojim duhovnikom, da se bodo trdovratni grešniki skesali zaradi njihovih besed, ko bodo govorili o mojem nepojmljivem usmiljenju, o usmiljenju, kakršnega imam zanje v svojem srcu. Tistim duhovnikom, ki bodo oznanjali in slavili moje usmiljenje, bom dal čudovito moč in mazilil bom njihove besede ter ganil srca tistih, katerim bodo spregovorili. Božje usmiljenje v spreobrnenju najtrdovratnejših grešnikov. Božje usmiljenje začudenje za angele, nepojmljivo za svetnike. Božje usmiljenje nedoumljivo vseh božjih skrivnosti. Božje usmiljenje, ki nas dvigaš iz vsake naše revščine. Božje usmiljenje, vir naše sreče in veselja. Božje usmiljenje, ki nas kličeš iz niča v bivanje. Božje usmiljenje, ki zaobjemaš vsa dela svojih rok. Kako velika je brezbrižnost ljudi za tako dobroto, za toliko dokazov ljubezni. Moje srce se napaja samo nehvaležnostjo in pozabljivostjo ljudi, ki živijo na svetu. Za vse imajo čas, nimajo pa časa za to, da bi prišli k meni po milosti. Zato se obračam na vas, izvoljene osebe, mar tudi vi ne doumete ljubezni mojega srca?
Tudi tu je moje srce razočarano. Ne najdem popolne predanosti moji ljubezni. Toliko zadržanosti, toliko nezaupanja, toliko previdnosti. V tvojo tolažbo ti povem, da so na svetu ljudje, ki me iskreno ljubijo in z veseljem prebivam v njihovih srcih, toda ni jih veliko. Tudi po samostanih so taki, ki z veseljem napolnjujejo moje srce. Vanje so vtisnjene moje poteze in zato se nanje nebeški Oče ozira s posebno naklonjenostjo. Občudovali bodo angeli in ljudje, njihovo število pa je majhno. So obrambo pred pravičnostjo nebeškega Očeta in priprošnja za usmiljenje do sveta. Ljubezen teh ljudi in njihova žrtev podpirata obstoj sveta. Najbolj rani moje srce nezvestoba tistega, ki sem ga posebej izvolil. Ta nezvestoba je kakor meč, ki prebada moje srce. Božje usmiljenje, krona vsega, kar je in kar bo. Vate zaupam. Božje usmiljenje, v katero smo vsi potopljeni. Vate zaupam. Božje usmiljenje, osrečujoča tolažba za potrta srca. Vate zaupam. Božje usmiljenje, edino upanje obupanih duš. Vate zaupam. Božje usmiljenje, počitek src, spokojnost sredi nemira. Vate zaupam. Božje usmiljenje, radost in zanos svetih duš. Vate zaupam. Božje usmiljenje, ki prebujaš upanje proti upanju. Vate zaupam. Bog je usmiljen in poln svetosti, počasen za jezo in poln dobrote. Zato bom vekomaj pisal Božje usmiljenje. Molimo. Večni Bog, čigar usmiljenje je nedoumljivo in čigar zakladi dobrotljivosti neizčrpni, milostno poglej na nas in pomnoži v nas svoje usmiljenje, da v težkih trenutkih ne bomo obupovali in ne izgubljali poguma, marveč se z velikim zaupanjem izročali tvoji sveti volji, ki je ljubezen in usmiljenje samo. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, kralju usmiljenja, ki s teboj in svetim duhom izkazuje usmiljenje vekomaj. Amen. K tebi, o sveti Jože, pribežimo v svojih stiskah in ko smo na pomoč poklicali tvojo presveto nevesto, prosimo za vplivom tudi tvojega varstva. Pri ljubezni, ki te je vezala z brezmadežno devico, Božjo materjo, in pri očetovski ljubezni, s katero si objemal dete Jezusa, te ponižno prosimo, ozri se milostno na delež, ki ga je pridobil Jezus s svojo krvjo, in pomagaj nam v naših potrebah s svojo močjo in priprošnjo. O brezskrbni varuh svete družine, varuh izvoljeno ljudstvo Jezusa Kristusa, odvrni od nas ljubezni polni Oče vsako kugo zmot in greha. Podpiraj nas milostno iz nebes, omogočni naš varuh, v tem boju zoper moči teme
in kako si nekdaj hotel dete Jezusa iz smrtne nevarnosti, tako brani zdaj sveto Božjo cerkev, sovražnega zalezovanja in vsakega nasprotovanja. Varuj nas vsakdaj, da bomo v Tvojem zgledu in s Tvojo pomočjo mogli sveto živeti, srečno umreti in doseči večno zveličanje v nebesih. Amen. Božja pomoč ostane vedno pri nas. Amen. Kruh iz nebes jim podeli. Molimo. Nebeški Oče, Tvoj Sin Jezus Kristus se za nas rodil iz Device Marije in trpel na križu. Verujemo in izpovedujemo, da je navzoč v presvetem sakramentu. Prosimo, da iz tega Božjega vira črpamo večno zveličanje po Kristusu našem Gospodu. Hvaljen bodi Jezus Kristus, pravi Bog in kralj človek. Hvaljen bodi Jezusovo, hvaljen bodi njegovo presveto srce, hvaljen bodi njegova predragocena kri, hvaljen bodi Jezus najsvetejšem organu sakramentu, hvaljen bodi Sveti Duh tolažbi, hvaljen bodi vzvišena Mati Božja, presveta Devica Marija, hvaljen bodi in sveto in brezmadežno spočetje, hvaljen bodi in slavno Vsevzetje, hvaljen bodi